Izvolite, da vas v imenu župana občine Šentjur, magistra Marka Diacija, vse lepo pozdravljam. Veseli nas, da tale galerija, ki smo jo skupaj v sodelovanju z javnim skladom uredili, živi. Letos je namreč to že četrta razstava in veselimo se tudi letošnje pete razstave Extempore, ki je nekako nastajala na naši eni najlepših turističnih točk v občini, to je v Loki oziroma na Loki. Bližu smo. Čestitam članom likovnega društva k tej lepi razstavi. Veseli nas, da ste se lotili novih tehnik. Pri tem vam dajemo vso podporo in spodbudo in vam želimo, da te tehnike še razvijate naprej, kajti želimo si tudi, da bi mogoče tudi vi člani tega društva pripravili tudi mogoče kakšno razstavo iz gline, kajti imamo kupljeno tudi peč in drveno, ki samo čaka na likovne ustvarjalce, da tudi na tem področju se kaj lepega napravi. Tako da hvala lepa za vaša dela. So zelo lepa, smo jih še videli na začetku in še veliko uspehov v prihodnosti.